le 4 urah je peticijo, ki so jo pripravili člani okoljskega gibanja Proteus in vodstvo Črnomaljske krajevne skupnosti, podpisalo 1800 jeznih črnomaljcev in krajanov iz okoliških vasi. Okrog 600 podpisov pa so zbrali po internetu. Tako da to je sigurno izraz, ki upajmo, da bo nekaj pomenil. Pravijo, da tako je nemogoče več živeti, da se mora nekaj urediti. Zbrane podpise nameravajo predati ministru za kmetijstvo in okolje, ki ga pričakujejo na javni tribuni v Črnomlju. Računamo na njegov odziv in na prihod v kratkem času, sicer bomo morali tudi mi naše aktivnosti zaostriti, ker tako kot je šlo v zadnjih mesecih naprej, ne more iti naprej. Če ne, bomo verjetno skupaj z krajani, z okoljskim gibanjem, s krajevno skupnostjo, verjetno tudi s predstavniki drugih institucij, odšli v Ljubljano pred ministrstvo in podali ministru podpise. Zaupanja v Bioenerg, lastnika bioplinarne, ki jo po mnenju članov Proteusa vodijo nestrokovno, nimajo več. Menijo pa tudi, da očitno bioplinarna v delovanju okoljske inšpekcije in drugih organov državnih ima toliko podpore, da si lahko privošči stvari, ki ne sodijo v civilno družbo in v pravno državo. Drugače si ne znajo razložiti dejstva, da je okoljski inšpektor dovolil, da so od 15. februarja do konca marca iz bioplinarne na polje odpeljali 8000 ton gnojevke, ki po analizah Novomeškega zavoda za zdravstveno varstvo ne sodi niti v drugi kakovostni razred, saj vsebuje preveč rakotvornega kadmija in za podtalnico nevarnega amonija, pravi Šuštarič. Naslednji naši koraki so odvisni predvsem od tega, ali bo minister našel čas in razumevanje za probleme, s katerimi se ubadamo Belokranjci. Zdravju škodljivega smradu in onesnaževanja našega okolja ne bomo več prenašali, še dodaja Šuštarič.